Vaja je potekala v strojnici in okolici objekta Specifika. Po scenariju je zaradi napake izvajalca del prišlo do prašne eksplozije in nato požara v prostoru z odpraševalnikom. Na vaji so sodelovali gasilci, poklicni gasilci iz Krke, potem prostovoljni operativni gasilci iz Krke, gasilci iz gasilsko-reševalnega centra Novo mesto, člani prve pomoči Krka, potem reševalna postaja prve pomoči Novo mesto, člani oddelka za vzdrževanje sistemov in pa člani oddelka varovanja, ter potem še regijski center in pa štab civilne zaščite. Posebno pozornost so namenili učinkovitosti delovanja sistema obveščanja, evakuaciji zaposlenih, ukrepanju ob eksploziji, uporabnosti osebne in skupinske opreme reševalcev ter reševanju ponesrečenih. No, današnja vaja je po moji oceni potekala zelo dobro. Je največja vaja letos, je pa to ena od 30 vaj v letošnjem letu. Večinoma smo jih že naredili, nekaj pa še ostane do konca leta. Današnja vaja je potekala tekoče in brez zapletov, v njej pa je skupaj sodelovalo 50 udeležencev.